kemijskih vajah se zelo trudita, a vendarle rezultat ni 100-odstoten. Odločita se, da se prihodnjič še bolj potrudita. Kemijske vaje vložita edine preostale atome svoje energije in pričakujeta uspešen rezultat. A glej ga zlomka. Bolj ko sta se trudili, slabša je bila ocena. O, poglej jih, falote. To so Nejc, Sergej in Žan. Na izmenjavi z Dansko so se zgleda gurmansko privoščili tuje specialitete in ostali na tekoče z novo ponudbo na trgu. Toda pozor, po tako prijetnem večeru moraš biti izredno pazljiv, kaj bo našlo pot skozi tvoja usta. Hrenovka pogreta v mikrovalovki vsekakor ni priporočljiva. Ministrica zdravja opozarja. Prekomerno pitje alkohola in uživanje alkoholnih pijač lahko škoduje zdravju. Biti kultiviran je primarni nagon pravega gimnazijca. Zanimanje za dogajanje v svetu in politiko je tako rekoč samoumevno in brezpogojno. Jure pa zgleda ni razvil takih nagonov v svojem gimnazijskem življenju. Svojo trivialnost jo želi okužiti tudi sošolca, Mateja in Rebeko. Ker pa imata trdo kožo in je njuna pripadnost ideologiji kultiviranosti nevprašljiva, jima Jure ne more do živega. Profesorica sociologije je svoje učence vzgojila v kulturne osebke, ki jim sobotna priloga in Studio City nista španska vas. Tudi Karin in Katja spadata med razvito gimnazijsko raso. Katja, Maša, Alenka in Meta so predstavnice običajnega gimnazijskega hobija prežvekovanja. Stvari, ki jih žvečiš, ne pomirijo in nasitijo. Toda profesori tega ne razumejo in jim gre ta povsem nedolžna navada zelo v nos. Zato so naše junakinje prisiljene v tako imenovani Walk of Shame. Profesorski zbor venomer izraža željo, da so dijaki tihe cerkvene miši, katerih prsti praskajo po knjigah cele dneve. Dijaki tej želji želijo čim bolje ugoditi, vendar potrebujejo tudi počitek. Da ohranijo odprte glave, na vsake toliko časa radi smuknejo na tuje, kot na primer Nika, Tjaša in Ema, ker so seveda evropski razred. Star profesorski rek pa nas venomer opominja, da šola ni potovalna agencija. O, živjo, Manca in Tina. Ker so dijaki izjemno prilagodljive sorte, premagajo vsakršno še tako veliko oviro. Kanček iznajdljivosti pride še kako prav v gimnazijskem vsakdanu. Nika, Erika in Tjaša. Mar ste vedele, da je zalivanje ali domače rečeno špricanje ur ilegalno in grešno dejanje? Če si zasačen med špricanjem kemije, profesorju navrzi, da si imel biologijo. Ena izmed tegob, ki pestijo gimnazijce, je kruto in zahrbtno stopnišče. Uporabo le tega si prisiljen, če ti tvoja iznajdljivost ne pomaga dovolj. Stopnišče te popelje v divji blodnjak učilnic in hodnikov in potreben je izjemen pogum, načrtovanje ter telesno zdržljivost, da vzdržiš dane napore, kaj na jerca špela in taja. Maruša in Ana sta kar tesno povezani prijateljici. Njuna bližina jima še kako pomaga pri pisanju testov iz fizike. Ker v učenje vložita veliko dela, so ocene temu primerne in dekleti sta presrečni. Seveda ocene niso posledica njunega sodelovanja, da ne bi komu prišlo slučajno na pamet. Jojhata, danes pa je špela Maruši zasedla mesto. Vsi načrti so popadali v vodo. Le zakaj so zdaj ocene slabše? Gimnazijski WC-ji so prav tako eni izmed bolj zahrbtnih krajev na gimnaziji Škofja Loka. Kaj ne doman?
na prvi pogled čisto nedolžna stranišča se lahko za polnega dijaka spremenijo v pravo nočno moro z brezizhodno situacijo. Ko te na školki preseneti trda tema, ti preostane edino le to, da pokličeš na pomoč zdolgočasenega sošolca Nejca, ki z veseljem prihiti pomagati.